Peter Markovinović, ko ima hudič mlade, jih ima veliko, znova težave poškodbami, danes brez treh košarkarjev začetne peterke, pa vseeno dober odpor Heliosu. Ja, dobesedno, igramo brez, danes smo igrali brez treh pomembnih, lahko rečem, kar ključnih igralcev. Dober odpor, ampak na koncu vedno premalo, zmanjka nam tisto, kar nam manjka na klopi, kar je v civilu, kar je poškodovano, in pa te izgubljene žoge, te neumnosti, so nas zdaj že, mislim, da tretjo tekmo stale zmage. Kdaj lahko pričakujemo vrnitev Juriča, vrnitev Lapornika? Torej, Lapornik je že začel, se je že pridružil treningom, sicer še po prilagojenem programu. Jurič da 9.2. gips, zup ima pa v ponedeljek oziroma četrtek ultrazvok, pa bomo videli, kako huda je poškodba. Skratka, preživeti treba zadnjo tekmo tega rednega dela prvenstva in potem čez prvenstveni premor strniti vrste in postati kompletni. Žal se že od septembra mučimo s poškodbami, vse se je začelo res tisto žalostno novico Pešaka, ki se je, hvala Bogu, pobral, ki se je že tudi pridružil na treningi, prihaja, meče postrajen na koš, kar je najlepše, kar je bilo možno se zdaj zgoditi. Definitivno pa, ja, čakamo ta LTH. Sigurno si želimo zmago, lahko rečem, da je zmaga nujno potrebna, da se nam preveč ne odlepijo, potem pa premor za cele trane in iti v tretji del prvenstva spočiti in pripravljeno. Damjan Novaković, čestitke za pričakovano zmago Heliosa. Če pogledamo izid po četrtinah, dovolj je bilo 10 minut igre. Ja, mi smo vedeli, da pač Šentjur igra brez treh praktično glavnih igralcev in da je zmaga pač pričakovana. Če ravno igralcem poveš, da mora dati vse od sebe, zavestno drži ročno in mislim, da niso prikazali vsega, kar zmorejo. Glavni cilj je bilo, da vzamemo zmago, da Mahović po ne vem koliko tednih spet malo zaigra, da začuti obroče, da Sidi nauči še neke stvari, ki jih do zdaj ni v teh petih, šestih dneh in da pač gremo kompletni oziroma samo brez Lenata Sirca na za nas zelo pomemben ABBA 2 turnir Novi Sad že v nedelju.